Ja, je bilo kar srečno se bilo zame, jaz sem kar zadovoljen. Ja, pač napadl sem vse, kar sem dosegel, pač, ampak nisem pa vel, bo ratal, ne, pač je ratal vse. Ja, zdaj sigurno malo počitka, pa pa vidim, mogoče se kaj mernih vod lotam. Pa kakšni pokali še na češkem, se bo stekla. Bo vidim sprot, kaj bo.